Na zdravje in čestitke Andreju Šišku, mojemu predsedniku, bodočemu, domoljubu, rodoljubu. Naj živi in se razvija slovenski rod. Živel Andrej, na zmago in veselje. Tole je moje vino, ki sem ga jaz naredil, ga dobiš en liter. Ma, en štamprlje bo dost, moraš biti trezen, češ predsednik. No, ne če boš, ko boš. In štampel je dost, trezne odločitve treba sprejemati. Tole je pa moje Robidovo vino. Živeli! Ko se sonček spusti z neba, Slovenija zmaga. Nad komunisti, kučanisti. Živeli!